Jo, kje sta legende, moj ime je Notajt in dobrodošli nazaj v novem videu. Našnji video bo malo bolj kuharsko obarvan, zaradi tega, ker namreč po več kot enem letu delam spet v kuhni in danes bom za razliko od torte, ki je bila velik težen nest, bom danes delal nekaj, kar bo bolj na easy in to so vafli. Zdaj, vafli so meni ena najboljših slaščic, tako da ja, zdaj pa nič. Če še niste, ne se pozabite naročiti, pa lajkati tega videa, zdaj pa nočem. Gremo kuhat. Zdaj v glavnem tu, kot vidite, na pultu so vse sestavine, ki jih potrebujemo. Zdaj tukaj ima tudi recept. Piše, da rabimo 500 g moke, 7 dl mleka, 140 g masla, stopljenega masla, 4 jajca, 60 g sladkorja v prahu, en zavitek vanil, ena vrečka tega pecilnega praška, pol ena vrečka vanilovega cukra, pol dva šepca soli in pol... Pač bom sproti razložil, ok? Zdaj prvo, kar rabimo, je stopljeno maslo. Zdaj čak... Pač kjerokoli maslo deluje, pač jaz pač navadno maslo uporabljamo, ne? Semle not bomo dali 140 g masla in ga bomo dali stopit. Evo 140 g masla, toliko masla bo šlo semle noter. Ki zdaj bomo to maslo dali semle noter. Damo ga tako približno ene dve minuti. In zdaj počakamo, da se stopi. Ok, dve minuti sta mimo, zdaj lahko vzamemo stopljeno maslo ven. Kako peče. Evo ga, 140 g stopljenega masla, damo v tole veliko železno posodo. Maslo smo dali noter, zdaj pa damo noter 4 jajca. Samo takole. Evo, 4 jajca smo dali noter, zdaj pa še sladkor v prahu, ki je tam zadi za mlekom. Ok, zdaj bomo spet vzeli eno posodo tokrat, jo bomo dali na tehtnico, ki še ni vključena. Zaradi tega, ker če tehnica ni pržgana, pa daš neko posodo gor, to ne bo štelka težav. To bo še zmer štelka tehtanco, ne? Zdaj pržgemo tehtanco in zdaj noter bomo dali 60 g sladkorja v prahu. Ok, 27, pol 46, ok, še čistimo. Točno 60 g sladkorja v prahu, to bomo dali kar lepo noter. Zdaj, v glavnem, ta video ni sponzoriran, tako da bodite brez skrbi. Ok, zdaj bomo to lepo zmešali. Zdaj, v glavnem, vse to, kar sem prejle pokazal, je treba zmešati, da rata neka taka lepa, fajn, gosta zmes. Zdaj, v glavnem, masa bi mogla zgledati nekako takole, tako da ta prvi del smo opravili. Zdaj, ta drug del. Zdaj piše na receptu, da moramo dodati zdaj not pecilni prašek, vaniljev sladkor, mleko, dva šepca soli in moko. Evo ga, 500 g moke, zdaj bomo pa dodali noter še pecilni prašek. In pa dam še pecilnega. Dejansko pecilni prašek lovki zgleda kot cukor v prahu. Ok, to damo na stran. Vzamemo žlico, malo pomešamo, zaradi tega, da se bomo mešali moko. Ok, recimo, da bo. Zdaj v receptu tudi piše, da rabimo 7 dl mleka. Ja, pa by the way, kadar nalivate mleko kamorkoli, dajte ga nalivati takole in ne takole. Ok, zdaj že malo polil. Zdaj pa nič do 0,5 damo mleka. Evo ga 0,5, zlijemo lepo noter in pol še 0,2. Zdaj dodamo v tole maslo, damo še vanilijev sladkor. Pol dva šepca soli. Ena. Dva. Zdaj pa še moko.
pomagamo, ko smo dan notar. Zdaj treba vse to lepo zmiksati. Evo ga, takole zgleda zdaj sfiniširana masa. Zdaj pa grem pa pravot pekat za vafle in kuhno bo tudi treba pospraviti. Zdaj tukaj iz predala vzamemo pekač za vafle. Ta pekač za vafle smo v Lidlu kupali tako ene par let nazaj za ene 20 evrov. In glede na to, pač da to še zmer dela pa vse, je to res kar noro. Zdaj to lepo odpremo. Ok, zdaj pretty much je čisto pa vse, tako da ne bi smel biti na enih problemov. A few minutes later. Ok, nekaj smo failali tukaj. Čak, da damo nazaj. To treba sam čim prej ven spraviti. Ok, zdaj se gremo pogovoriti, kaj je s temi vafli. Zdaj to je vse, kar je ostalo, neke drobtince sem pojedel, pa što je še nepopoln vafel. Zdaj se tukaj že peče na sveden, tako da bomo pri tem videli, kako bo, ampak... Pa zdaj bomo pa videti tole, probali, kako to zgleda. Res je dobro, pač nikoli nisem še v life pojedel toliko hruslavih vaflov, koliko so letile. Čak, gledajte, naš prvi popolni vafel, gledaj to. Malo se še lima odprej. Evo, zdaj bomo dali naslednjo žlico. Nekaj tazga. Evo ga, zdaj bomo hitar tale vafel namazali. Bom kar tako na hitrco dol. Malo treba. To je ful dobro. To so najboljši vafli, ki sem jih v life jedel. Najboljši so res. Čez ga večinoma sem tako razmažem. Pa ga skup združim takole. Čeprav ne vem kako vi jeste, ampak tako jaz jem. Evo takole. Zagledam nač, to bo to za današnji kuharski video. Če ste uživali, si se daj like, pa naročite se, followite me tudi na Instagramu. Imate link spodaj v opisu. Zdaj recept za te vafle bote tudi imeli v opisu, vam bom kar pač lepo napisal, da ne bote rabili kakšnih dokumentov pa tega nalagati. Zdaj v glavnem tudi dejte napisati v komentarje, če želite še več takih kuharskih videov, zdaj meni je bil ta res fajn zasnemati. Zdaj pa nič, kaj ne drugega rečem, lepo se imejte, mene gledajte pa ja sigurno na naslednjem videu, ali pa na streamu, ajde, čau. Jaz pa še ta vafel pojem do konca. Ja? Ne še. Samo so vnotar moj. Ja, samo.